们洗白。Helena Kraljić, 8, gre samo enkrat na led. Pozdravljeni, že poznate pregovor, kot je beseda ni konj. Mi o volku, volk iz gozda, če mački stopiš na rep zamjavka, pes, ki laja, ne grize. Ali pa beseda ni konj? Še ne? Potem vas vabil, da se mi pridružite pri naslednji pravljici. Bila je mrzla zima in hlad je rezal v obraz. Ob zamrznenem jezeru je počival star osel. Opazoval je otroke, ki so se prišli na ta mrzli dan drsat. Osel gre samo enkrat na led, je zaslišal glas za seboj. Obrnil se je, hitro vstal in jezno ukazal. Hitro mi povejta, zakaj me obrekujeta? Obrekujeva, se je začudila okroglolična deklica. Ti si rekel, je osel jezno pokazal na njenega sošolca. Da gre osel samo enkrat na led. Fant pa se zasmejal in pripomnil. Osel neumni, jaz bi na tvojem mestu molčal. Samo sramotil se boš. To je samo pregovor. Pregovor? Kaj je to pregovor? Je hitel spraševati osel. Otroka sta se samo zasmejala in odšla naprej. Osel je jezno gledal za njima. Da sem neumen, jaz bom že izvedel, kaj sta hotela povedati o meni, je osel premišljeval. V vas se odpravim, tam bodo zagotovo vedeli, kaj je pregovor. In je šel. Hitro, kolikor hitro pač star osel lahko gre. Na poti do vasi je srečal kačo, stopil jo k njej in jo ogovoril. Pozdravljena kača, morda ti veš, kaj je pregovor? Kača je pokimala. Ks, ks, ks. Seveda vem, to je ljudska modrost. Ks, ks. Povej mi, pametna kača, kaj pomeni ljudska modrost, da gre osel samo enkrat na let? Ks, ks. No, ne poznam vseh modrosti. Poznam le eno o kačah. Ks, ks. Povej, jo je priganjal osel. Kača reče. Kogar je kača pičila, se boji zvite vrvi, razumeš? Ks, ks, ks. Osel je razmišljal, potem pa priznal, da ne razume, kaj je hotela povedati. Velja, ks, ks, ti bom razložila, a dobro poslušaj in napni ušesa, ker ne bom dvakrat ponovila, ks, ks. Osel je nagnil glavo in zbrano poslušal. Ks, ks, niso vse kače tako prijazne kot jaz, nekatere so strupene. In če nekoga piči strupena kača in njen strup pride v telo, ks, ks, lahko celo umre, ks, ks. Zato si tisti, ki ga je kača pičila, to dobro zapomni. Strah ga je tudi zvite vrvi, saj ga tudi ta spomni na slabo izkušnjo, ks, ks. Osel je hotel še nekaj vprašati, vendar ga kača ni več poslušala. Odplazil se je stran. Naprej moram, kača mi ni bila v pomoč, si je rekel. Pa je šel. Kmalu je srečal mačko. Poslušaj, mačka, nekaj bi te vprašal, jo je ustavil. Mijau, pa hitro vprašaj, ker me močno zebe in hitim v hišo na toplo, mijau. Zanima me torej, kaj pomeni pregovor, da gre osel samo enkrat na let. Ah, mijau, kaj pa jaz vemo o oslih? Lahko ti povem pregovor o mačkah, če želiš, mijau? Seveda, je veselo rekel osel in poslušal pregovor, ki mu ga je povedala mačka. Mijau, če mački stopiš na rep za mijavka. Ja, vem, ker te zaboli, kaj ne? No ja, mijau, ampak pregovori so si izmislili ljudje in ne držijo le za živali, je naveličano rekla mačka. Pošteno jo je že zeblo, a si je vseeno vzela toliko časa, da je oslu razložila.
Mjau, če človeka zbodeš v občutljivo mesto, ne bo mogel biti tiho in se bo oglasil mjau. Zamjavkal? Je presenečeno vprašal osel. Kolikor vem, mjau, ljudje ne mjavkajo. Človek bi zakričal mjau. Zdaj pa grem, ker mi bo drugače še rep primrznil ob drevo. Mjau. In je šla. Osel pa tudi. Počasi, kakor pač star osel lahko gre. Ni trajalo dolgo, ko je zagledal volka. Klatil se je ob robu gozda. Osel je pogumno stopil k njemu. Poslušaj, volk, rad bi izvedel, kaj pomeni pregovor, da gre osel samo enkrat na let. Volk se je ozrl okoli sebe. Hotel se prepričati, da ga ne bi opazil kakšen kmet. Kje si pa mene našel? Je jezno vprašal. Kako to misliš, saj vendar veš, kje si bil? Ni razumel osel volkovega vprašanja. Dobro, dobro, dovolj besed, preidiva k stvari pa hitro, je oslo nestrpno rekel volk. Zanima me, je osel začel razlagati. Kaj pomeni pregovor, da gre osel samo enkrat na let? Joj, joj, osel, ne vem, ne poznam veliko pregovorov, samo enega o volku, je razdraženo dejal volk in se še naprej nestrpno oziral okoli sebe. Povej, povej, pa tistega o volku, kaj priganjal osel. Volk je rekel. Mi o volku, volk iz gozda. Osel je izbulil oči in trapasto strmil volka. Iz katerega gozda? Volk ni bil potrpežljiv, a mu je vendarle poskusil razložiti. Ljudje uporabljajo ta krik takrat, ko o nekom govorijo, pa tistega v naslednjem trenutku srečajo. Aha, je zinil osel, čeprav se mu niti sanjalo ni, o čem je govoril volk. In je šel. Volk pa tudi. Nato je osel srečal kokoško, ki se je tiščala k vratom kurnika. Dobar dan, kokoška, vprašanje imam zate, jo je ogovoril osel. Današnji dan ni prav nič dober. Volk se že debelo uro smuka okoli našega kurnika. Ko, ko, mu je odgovorila kokoš. No, bi te pa na ta slab dan nekaj vprašal, se ni pustil odgnati osel. Povej, ko, povej, ko, kaj bi rad izvedel, ko, ko, je zakokodakala kokoš. Pregovor, da gre osel samo enkrat na let, mi ne da miru. Joj, joj, osliček moj, nisi srečal prave ko. Jaz poznam samo en pregovor, ki omenja kure. Pa še tega ne razumem, ko, ko. Povej, povej, mogoče ga bova skupaj razvozlala, je rekel osel. Kokoška je rekla. Ko, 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 tudi slepa kura zrno najde, ko, ko. Osel je kimal, pa kimal. Nehaj že kimati, ko, in mi povej, če veš, ko, kaj pomeni ta pregovor, ko, ko. Ga je priganjala kokoš. Osel pa je razmišljal in razmišljal in nazadnje rekel. Ne bo šlo, ne morem ti pomagati, vprašati boš morala koga drugega. Eh, ko, saj sem vedela, osli imate še manj pameti kot kokoši, ko, je odvrnila kokoška in izginila v kurniku. Zdaj je osla tudi že posteno zeblo. Najraje bi omahnil domov, a vprašanje mu ni dalo miru. Premišljeval je, naj grem naprej ali nazaj. Pa se je odločil, da je zelo pomembna stvar, da izve, kaj pomeni pregovor, da gre osel samo enkrat na let. Zato se je odločil, da bo šel naprej. Na dvorišču je opazil psa. K njemu grem, se je odločil. Pes ga je najprej oblajal, potem pa vprašal. Au, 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 kaj delaš tukaj? Rečeno mi je bilo, da moram paziti na volka, ne na osla. Au, au. Pes, je rekel osel. Ko takole razmišljamo od vseh živali, ti najbolje poznaš ljudi. Povej mi, kaj pomeni pregovor, da gre osel samo enkrat na let? Au, au, ljudi res dobro poznam, oslov pa prav nič, je odgovoril pes.
sem se pa spomnil enega o psih, ga hočeš slišati? Povej, povej, je neočakano rekel osel. Ho, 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 pes, ki laja, ne grize, ho, ho, je ponosno povedal pes. Osel je pokimal, potem pa vprašal. Pa veš, kaj to pomeni? Seveda vem, se je delal važnega pes in mu rekel. Ho, ho, ta rek pove, da se ni treba bati tistega, ki je glasen, da ponavadi ugriznajo tisti, ki so tihi in potuhnjeni, ho, ho. Potem se mi tebe ni treba bati, je vprašal osel. Pst, je šipnil pes, da te volk ne bo slišal, ho, ho. Osel je pokimal in šel dalje po gozdni poti. Zaslišal je ptička, ki je pel na veji. Ustavil se je in ga ogovoril. Čiv, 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 čiv. Ptiček, povej, ali veš, kaj pomeni pregovor, da gre osel samo enkrat na let? Čiv, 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 ne, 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 tega pa res ne vem. Poznam kar nekaj pregovorov, a nobenega oslih, čiv, čiv, je rekel ptiček prijazno. Daj, povej kakšnega o ptičih, ga je prosil osel. Čiv, čiv, to bo pa šlo, o pticah pa poznam pregovor, takole se glasi, čiv, čiv. Bolje vrabec v roki, kot golob na strehi, čiv, čiv. Bi mi še povedal, kaj ta pregovor pomeni, ga je prosil osel. Ptiček mu je razložil. Čiv, čiv, vrabec je majhen, golob je mnogo večji, čiv, čiv. Zato je pametno, da si zadovoljen s tem, kar že imaš, čiv, čiv. Čeprav je majhno. Zna se zgoditi, čiv, čiv, da bi segel za velikim in bi še tistega malega ne imel, čiv, čiv. Uf, tale ptič je strašansko pameten, je zaključil osel. Ne razumem ga in je šel dalje. Dokler pred hlevom ni srečal konja. Razveselil se ga je in takoj vprašal. Kon, ti si pametna žival. Morda veš, kaj pomeni pregovor, da gre osel samo enkrat na let. Ja, ja, to pa, konji res nismo neumni, se je pohvalil kon. Rad bi ti pomagal, je rekel. Pregovor o oslih govori o tem, da se ne smeš dvakrat opeči na isti sveči. Osel je izbulil oči. Ne sprašujem te o sveči, temveč o ledu. Pa je kon še enkrat ponovil tisto o sveči. Osel pa ni najbolje razumel, zato je poprosil. Raje mi povej kakšnega o konjih, tega o oslih ne razumem. Ja, beseda ni kon, je zdrdral kon. Osel je hotel, da mu razloži pregovor, kon pa je rekel. Poglej, zelo preprosto je, k meni si prišel, ker nisi razumel pregovor o oslih. Vprašal si me in zdaj veš. In če me ne bi vprašal, bi vedel ravno toliko in nič manj, je obupano nadaljeval osel in se odpravil spet k jezeru. Nekaj časa je pozoval ledeno ploskal, potem pa sam sebi zaploskal. Pa sem res osel, stopil bom na led in iz prve roke izvedel, kaj pomeni pregovor, da gre osel samo enkrat na led. In tako je naredil, svoje okorno telo je postavil na led in čakal. Ker se ni nič zgodilo, se je želel razočaran spraviti z ledu. A mu je zdrsnilo in zgrmel je po ledeni ploskvi. Komaj se je rešil, srce mu je od strahu močno tolklo v prstih. Tudum, tudum. Tudum. Ko se je umiril, je dolgo premišljeval. Pa se mu je končno posvetilo. Aha, led drsi, zelo drsi. Ne bom več lezel nanj. Ja, ja, se je razveselil osel. Zdaj ga pa imam. Ugotovil sem, kaj pomeni pregovor, da gre osel samo enkrat na led. Mene res ne bo nihče več spravil na ledeno ploskev. Dovolj je bilo, da sem enkrat zlezel na njo. Zapomnil si bom, da drsi. Počil je lonec in pravljice je konec.